Dobro večer, toplo pozdravljeni na zabavi z delfini. Jaz sem začela malo prej, samo da vidim, če tehnično vse deluje, tako da bom še počakala dve minutki, da bo ura 8, sem da vidim, kaj se dogaja. Da vidim, če se že vidim v živo. Jaz na mojem telefonu nič ne vidim. Ok, super. Jaz sem malo prej začela. Ja, ok, vidim, da nekateri že vidite moj stream, samo bi vas prosila, da bom jaz pokomentirajte, prosim najprej, če me vidite. Aleks, vidim, da si odobrila Facebooku, Polona, tudi čudovito. Dajte še ostali, prosim, samo preden prav začnemo. Evo, še nekaj sekund je do začetka. Za vse, ki se nam zdaj pridružujete, dober večer in toplo pozdravljeni. Torej, vidimo se, slišimo se. Prosim vas samo, da tukaj spodaj, samo trenutek, da se malo s to tehnologijo znajdem. Takole. Tukaj spodaj vidite link streamyard.com/facebook. Prosim, tipkajte ta link, kliknite na ta link in samo dajte dovoljenje StreamYardu, da vas pokaže z vašim imenom. Vidim, da nekateri ste to že osvojili. Zakaj je to pomembno? Da lahko potem, ko bomo prišli do sporočil delfinov, do intuitivnih nasvetov, do kratkih readingov tudi, da bom vedela, komu berem, prav? Tako da dajte prosim, preden začnemo, klikniti na streamyard.com/facebook, zato da vam odobrite te pač aplikacije StreamYard, da vas v komentarjih lahko pokaže z vašim imenom. Sabina, pozdravljena, Mariza, super, se vidimo. Vsi, ker drugače vidim, da me vidite in slišite, vendar pa jaz ne vidim vaših imen, če StreamYardu niste dali dovoljenja, da vaše ime tudi pokaže. Tako da prosim, kliknite še enkrat za tiste, ki se še sedaj pridružujete, streamyard.com/facebook in dajte dovoljenje StreamYardu, da vas v komentarjih pokaže z vašim imenom. Sonja, pozdravljena. Imamo pa še nekaj vas, ki niste še tega naredili, ker potem vas pokaže samo kot Facebook userja. Ne? Tako da, super, Mateja, tebi je tudi uspelo čudovito. Malo še počakamo, da se nas še več pridruži. Zapišite, kako ste. Jaz sem v teh energijah delfinov že cel dan, ampak v bistvu sem kar non-stop v teh energijah, zaradi tega, ker pridejo, pa grejo, pa ukvarjam se s havajskim mastermindom, pa ukvarjala sem se s koledarjem, z njihovimi sporočili, zelo sem pravzaprav v tem polju nekak radosti in rada grem v to polje, ker me zelo, zelo podprejo, da se spomnim tega, kaj je vredno v življenju in kam je vredno v življenju tudi svojo energijo vlagati. Tako da, ok, oj, kdo je napisal oj, Facebook user, ker uporabljam StreamYard, ne vidim tvojega imena, tako da bi sam prosila, če greš na streamyard.com/facebook in odobriš oziroma potrdiš to, da StreamYard lahko pokaže tvoje ime, če ne bom mogla brati oziroma, če bojo konkretna vprašanja, bom lahko tudi vam prebrala, tako da. Ok, čudovito. Nič pa začnimo z to današnjo zabavo z delfini. Delfini so sami po sebi nosilci vibracije radosti in
povejte ali pa komentirajte spodaj, ali, a Mario, se mi je zdelo, Mario, da si ti. Tamara, a mene vidiš? Ne, ne vidim. Nisi potrdila ali potrdil. Mariza, sem ok, malo utrujena danes. Super, hvala, pa še sporočilca danes. Čudovito, Mariza. Bom vesela tvojega komentarja na koledar, pa ko boš meditacijo preposlušala, Blu-ray, tudi bom zelo vesela za feedback. Torej danes smo se tukaj zbrali, da počastimo to čudovito radost, veselje, ki jo prinašajo in to vibracijo, ki jo prinašajo delfini. In to je tista vibracija, ki nas bo dejansko popeljala nad vse izzive ali pa vse temne noči, s katerimi se trenutno človeštvo ukvarja. Da nekaj prihaja, mogoče sam to podelim, smo začutili že, ko smo bili na zadnje na Havajih, ko smo se družili z delfini, ko smo bili v njihovi družbi, res je bilo magično, ampak to je bilo decembra leta 2019, tik preden, potem ko smo prišli domov, čez dober mesec se je pa začelo pač to stanje, v katerem smo, pandemija. In tudi na to temo imajo delfini danes sporočilo za nas, ampak želim reči, Jožica, vidi se, super, Jožica, čudovito, evo, aha, evo komentarček, Jožica, Polona, hvala, koledar je res lep, ravno pravi za mojo bodočo novo pisarno, čudovito, Polona, res me veseli. Mariza, evo, takole vas lahko dam gor tudi vaše komentarje, tako da fino. Marija, dobro večer. Ja, torej, da nadaljujem. Takrat je bilo v bistvu to naše druženje malo drugačno, tako nekak so bili nemirni bolj kot sicer, ker ponavadi, ko oni plavajo za zalivih, bolj počivajo, so bolj mirni. Potem, ko gre proti popoldnevu, pa postajajo, pa so že malo spočiti in postanejo bolj živahni, ampak takrat je bilo drugače, vse so kar poprek plavali, malo bolj tako nemirno, skratka, čuden občutek je bil, jaz imela občutek, nekaj se pripravila, ampak nikoli niti v sanjah si ne bi pomislila, da se pripravlja to, kar je potem čez en mesec dejansko prišlo do nas. Vendar pa danes je zabava v njihovo nekako čast, v to, te naše povezave z njimi in pa seveda ob izdaji mojega bebija, no, koledarja, Radost delfini, da vam ga samo malce pokažem. Ne? To je ta koledar, ki prihaja, če pokažem mogoče samo januar, takole zgleda. Tule si lahko zapisujete svoje stvari, tu so sporočila delfinov in pa intuitivni nasveti na zadnji strani, pa prostor seveda za vaše proste zapiske. In ta koledar dejansko so pospremili z enim močnim sporočilom, ki vam ga bom sedaj prebrala. Samo da dam še to, če bo koga zanimalo, seveda koledar je do 24. oktobra na voljo v predprodaji po predprodajnih cenah. Tako da, samo da še to povem. Preden grem v njihovo sporočilo oziroma bom ga kar prebrala, pa takole, da se tudi vi malce bolj lahko z njimi povežete. Eva, vidim te, sedaj te vidim, Darja, Darja, ne Eva, ne vem, kje sem dobila Evo, super, čudovito. Da vidim. Torej, koledar so pospremili z čudovitim sporočilom. Tisti, ki se pridružujete, aha, Darja, super, ok. Tisti, ki se pridružujete sedaj, samo da z vami podelim še tudi z vami tole, pojdite na streamyard.com/facebook in potrdite to, da vas v komentarjih lahko vidim
z vašim imenom. Torej, ta čudoviti koledar so delfini pospremili za naslednjim sporočilom. Povabili so nas v svoje polje radosti in razširjene zavesti. In pred vami, pred tistimi, ki ste ga že dobili, je čudoviti koledar s poročili delfinov in meditacijo, ki vas bo popeljala v šestdimenzionalni svet obilja, vitalnosti in resnice. Delfini želijo, da vemo, da je za nas vse mogoče in da bomo v skupnem polju radosti, ki nam ga pomagajo ustvarjati, lahko prešli večdimenzionalno bivanje kot doslej. Želijo, da vemo, kako zelo so oceani pomembni za preživetje človeka in ostalih vrst na tem planetu in kako na robu porušenja tega ravnovesja smo. Oceani, kot pravijo, so ključa tega planeta, saj proizvedejo kar polovico ali celo več kisika na Zemlji. In ni naključje, da se je skozi grožnjo delovanju pljuč, ta pandemija, pričelo to ozaveščanje na vseh nivojih človeške družbe z veliko hitrostjo. Vse je povezano. Želijo, da vemo, da je onkraj strahu svoboda, da se osvobodimo spon, predvsem spon strahu pred preživetjem. Pravijo, izberite življenje in ne preživetje. In v koledarju Radost 2022 imajo svoja sporočila skozi vso leto, za vsak mesec. Dodana pa so tudi intuitivna sporočila z področja ljubezni, financ, zdravja, odnosov, duše, zavesti in hvaležnosti. Pravijo delfini, le skupaj nam bo uspelo narediti preboj v ta lepi, čudoviti svet, ki ga ustvarjamo, ter, to sem jaz dodala, tranzicijo iz informacijske v intuitivno dobo. Delfini pa še dodajajo še to sporočilo. Skozi likvidno, tekoče polje zavesti nam delfini sporočajo, kako lahko to dosežemo, zakaj so bili poslani na Zemljo in odkot prihajajo. Prihajamo vsi skupaj. Ni naključje, pravijo, da smo vse vidnejši in da se pojavljamo tudi tam, kjer se prej nismo. Sedaj ste pripravljeni na to, da nas začutite in sprejmete informacije, ki vam jih telepatsko pošiljamo. Tehnologija, na katero se tako zanašate od zunaj, je že v vas. Ni vam potrebno posegati po zunanjih vzvodih in rešitvah, ampak jih poiščite v sebi tako, da aktivirate svojo DNK, ki je vaše največje premoženje. Cenite ga. Dovolite nam, da stopimo v vaše polje in da se prosim, da se toliko sprostite, da dopustite, morda, da stopijo v vaše polje, delfini, in da vam pomagamo ustvarjati to, kar ste prišli sem v resnici ustvariti in zaživeti na vibraciji radosti, obilja in vitalnosti. Tu morda sama dodajam, to je naše naravno stanje. Radost, obilje, vitalnost. Vse ostalo je pač, kar je niže vibracije od vsega tega. No, delfini nadaljujejo še, dragi, draga, verjemite, da drži, ko rečemo, da je prostora dovolj za vse in da je vaše največje bogatstvo čista pitna voda, čista morja in oceani in čist zrak. Za vse ostalo bo Zemlja sama poskrbela. Ustvarjate z nami organske in naravne oblike bivanja, potovanja in materializacije. Mi smo z vami od tukaj in do večnosti, saj smo del vas. Tako da, čudovito sporočilo mene se je zelo dotaknilo in zato je tudi pač en evro od vsakega prodanega koledarja namenjen ohranitvi delfinov v slovenskem morju in s tem tudi pač skrbi za naše slovensko morje. Tako da, zdaj pa preden gremo na pravo zabavo, radosti, na readinge,
Naredimo skupaj še eno vajo, da naredimo tudi nekaj dobrega za ta svet. Prav? Sprostite se, dihnite, izdihnite. In sam se povežite svetlobo od zgoraj, svetlobo od spodaj. In vizualizirajte, kako se iz središča Havaja, kjer je srčna čakra agape, prične dvigovati slab zlate svetlobe. Čudovita zlata svetloba se prične dvigovati od tam, navzgor, navzgor, navzgor. In se kot slab prične zlivati navzdol. Vso havajsko otočje, v Pacifik, ocean. In sedaj prosimo delfine, ki so že v našem polju, da to lepo energijo ponesejo vsem bitjem oceana, vsem, ki z oceanom delajo, po vseh oceanih, morjih, vodotokih tega planeta vizualizirajte, kako na tisoče in tisoče delfinov nosi to svetlobo po vseh oceanih, morjih, vodotokih tega planeta. Čudovita zlata svetloba napolni vse vode tega planeta in se prične širiti na kopno. In se širi po vseh kontinentih, po vseh državah sveta in se dotika vsega živega, vseh živih biti, rastlin, živali in ljudi po vsem planetu. Čudovito. In sedaj vizualizirajte, kako se ta agape, energija, ta zlata svetloba dotika vseh ljudi in kako se ti prično objemati, radostiti in veseliti. Vzemimo si še nekaj trenutkov za to vizijo. Objemajo se sosedje, gospodinstvo, ljudje, ki se že dolgo niso. Opozicija in pozicija, pa to iz srca, govorimo o pravem, iskrenem objemu. In vsi, vse sprte strani sveta, vsi ljudje, ne glede na to, kdo so, kaj počno, se sedaj odprejo in objamejo iz srca v srce. Čudovito, čudovito. Lepo. In sedaj se počasi vrnite v ta prostor in čas. In odprite oči. Takole. Kako se počutite? Veliko stvar smo sedaj naredili. Ne? Vsi, ki smo sedaj tukaj, 21 vas vidim, smo naredili ogromno energijsko, ogromno. Vibracija radosti je izjemno visoka vibracija. Tako da sedaj pa vas prosim, da komentirate tisti, ki želite imeti reading delfinov, pa da bo še kakšno sporočilo delfinov, zdaj sem zelo, zelo, zelo povezana, prišlo skozi. Tako da, sem da vidim, Marijana se zadnja, mislim, da tukaj javila. Začeli pa bomo z samo trenutek. Da, začeli bomo z Matejo Jager
in pa sporočilom, ki ga imajo delfini za Matejo. Mateja, ta karta želi ven. Sporočilo, ki si ga prejela, je ne hiti v akcijo, ampak počakaj. Zato, ker bo potem boš imela lahko boljše rezultate. Moj občutek je, in delfini ti sporočajo, kam se ti mudi. Sprašujejo te, Mateja, kam se ti mudi. Sedaj je zate najpomembnejše, da si 100% prisotna v trenutku, da se zavedaš vsega, kar se dogaja, kaj ti čutiti je, da ti fizično sicer si prisotna, ampak tvoja zavest je pa nekje daleč v prihodnosti. Potegni jo nazaj in poskušaj užiti, poskušaj doživeti to radost tega trenutka. Kajti, če bo šla sedaj v akcijo, lahko izpustiš okno priložnosti, ki prihaja kmalu. Tvoja moč se izgublja skozi to, da je tvoja zavest v prihodnosti, ti si pa tukaj. Tako da potegni svojo energijo nazaj in to okno priložnosti se bo zelo hitro potem lahko odprlo, tako da ne skrbi, nič ne boš zamudila, ker boš vedela boš, ko smo mi v svoji moči, ko je vsa naša moč pri nas, takrat mi vemo, kdaj naj gremo v akcijo. Okay. Kaj to pomeni hvala? Sonja, ti si napisala hvala, a hvala za sporočilo. Napišite da, če želite sporočilo, če pa imate kakšno konkretno vprašanje. Sonja je napisala da, če pa imate kakšno konkretno vprašanje, pa ga kar postavite. Tako da jaz bom zdaj le začela pri Sonji, prav? Enkrat, aha. Čakaj, Mariza je še nekaj napisala, enkraten občutek, radost, mir, še sporočilo. Ok, bom začela za Sonjo, potem pa grem na te, Mariza, se pravi tisto ime, ki je zgoraj, tistega berem. Sonja. Sonja, delfini ti pravijo, da sprejmi odločitev. Če se počutiš, da si nekje zataknjena ali pa neodločna, prisluhni svoji intuiciji in sprejmi odločitev. Strah te je, moj občutek, to je moj občutek, to zdaj ni sporočilo delfinov, ko sem to brala, da te je strah iti nekaj naprej ali pa sprejeti neko odločitev, zato ker je to velika odločitev. Tako da včasih se zdi, da je življenje stoji, no, medtem ko čakamo na naslednje instrukcije naše intuicije. Vendar navodilo zate je, prihaja namreč vprašanje, česa si želiš. Včasih pač nas vesolje tudi povabi k temu, da smo mi decision makerji, se pravi odločevalci, in to je eden teh trenutkov. Tako da vmes prihaja sporočilo, da ni dobro zate, da si pasivna, ampak da prevzameš te vajeti, sprejemanje odločitev v svoje roke. To zate, Sonja, je sedaj zelo, zelo pomembno. Najprej moraš narediti korak, potem te bo pa vesolje podprlo. Sprejmi odločitev, zdaj da vem, če še kaj od delfinov prihaja. Ja, oni pa zdaj tako oddaljeno te gledajo in čakajo na te. Čutijo še, da mogoče nisi pripravljena, da te je mogoče malo strah, te opazujejo, so tam, ampak čakajo na tvoj prvi korak, na tvojo pripravljenost. Namesto tebe ne morejo pač narediti tega koraka. Tako, to Sonja zate. Mariza, sporočilo zate. Mariza.
Ti pa si vzemi čas za sprostitev, da si v miru, da uživaš v svoji samoti in za ta self-care, se pravi, dobro, Mariza, poskrbi malo zase. Tako je, ne? Ker vem, da ti nudiš nego drugim, masiraš druge, ampak takrat, da ti pravi tudi zase, poskrbi, če si morda malo dala to na stran in preživi mogoče vsaj pol dneva, meni prihaja v čisti samoti. Tako da vzemi si malo oddiha od tvojega urnika, a potopi se v slano vodo, zdaj, če še lahko, ti res svetujem, da gre zaplavati v morje, če ne pa si naredi slano kopel, ker slana voda naredi to električno energijo in spremembe v tvojem telesu. Tudi delfini, in če boš recimo tam v morju, ti lahko prikličeš na nek način delfine in jih prosiš naj spremenijo tvoje molekule, da jih mogoče še bolj, da so bolj vitalne, da bolj zaupaš vase, da intuicija bolj teče. Skratka, oni to počno namreč, ne? Tudi z svojimi zvoki, z svojo energijo, ki jo oddajajo. Tako da ja, slana kopel nujno potrebna zate, zato da se malce očistiš, malce revitaliziraš, mir potrebuješ trenutno, Mariza. Aha, Sonja pravi, hvala, res sem pred odločitvami. Nekdo je tu samo, ko bom prišla. Ko bom prišla, grem po vrsti, da koga ne spustim. Če bom koga vmes spustila, prosim, dajte še enkrat pokomentirati. Prav? Aha, Sonja, smo, Mateja. Čakaj. Mateja, sporočilo zate. Ups, počasni so danes. Wow, Mateja, ti si dobila karto alkimije. Imaš ta božji dotik sedaj. Vsak projekt, ki ga boš začela, se bo spremenil v zlato. Ja, si, tako mi pravijo tudi, ne, sporočilo delfino, si na nekem valu, tako da, tak te vidim, kot da surfaš na valu, oni surfajo s tabo, tako da ostani na tem valu v tej energiji, kajti tvoja energija uspeha je povečana, tako da hitro in takoj lahko manifestiraš svoje misli in ideje. Tako da pač edino, kar mogoče bodi pozorna na to, kar misliš. Veš, kak je to, včasih gremo, ne vem, plezamo po lestvi, pridemo zelo visoko, zelo hitro, zelo nadušeni, da bomo dosegli te češnje, pol se pa spomnimo, da smo zelo visoko, pa recimo, če imamo strah pred višino, pol se pa zamajamo, malo se moramo prijeti. Skratka, ti si na valu, bodi na tem valu, to je zate sporočilo. Ok, surfaj, tako te vidim tudi. To je sporočilo za Matejo. Samo malo, moram iti po vrsti. Potem imam tole, Facebook user, nekdo je komentiral, da ne morem povedati, za koga gre, zato prosim, še enkrat tisti, ki ste se kasneje priključili, pojdite na ta link, ki je spodaj, streamyard.com/facebook in dovolite, da StreamYard pokaže vaše ime in potem seveda ponovno prosim komentirajte, tako da grem zdaj na Marijano. Časne so.
Ok. Varna si in zaščitena. Zgleda, da te nekaj skrbi, tudi glede tvojih ljubih. Jaz vem, da zate te ne skrbi tako, pač čutim tako. No? Medtem ko za tvoje ljubljene pa te skrbi in za tvoje premoženje. Vendar so zaščiteni pač od stvarnika. Prihaja pa še sporočilo. Ne vem, ali si zadnje čase kaj prosila, ali delfine, ali angele, za kakšno pomoč, tvoj duhovni tim in tako naprej. Če nisi, čas je, da prosiš za pomoč in za zaščito. Okay? Zato, ker bodo tudi te tvoje molitve, recimo to zadevno odgovorjenje. Tako da vsi napadi ali grožnje so sedaj stvar preteklosti in odplaknila jih bo ta božanska ljubezen. Tako da se boš tudi ti počutila bolj varno. Obrni se na tvoje vodnike, angele, delfine za zaščito, če te karkoli skrbi. Prav? Irena. Pa komentirajte, če bi prosila mogoče za kak feedback, no, če ima smisel to, kar ste prejeli kot sporočilo. Irena. Prijateljstvo. Ti pa si vzemi mogoče malo več časa za prijatelje, za igro, za to, da preživiš mogoče s kakimi prijatelji kak dan. Čeprav imaš veliko obveznosti, je pomembno, da si vzameš čas tudi za igro. Ne samo, da so pač kakšne obveznosti, ampak da se res pač relax, zabava, brez nekih obveznosti. Tako da daj si v urnik, kdaj boš to naredila, ni pomembno s kom, kdaj, pomembno je, da pač res greš s tem občutkom radostne zabave brez pričakovanj in da si lahko kdor si in da samo si, to mi pravijo tudi delfini. Da vidim. Vidim te na čovnu, oni skačejo ob čovnu zelo visoko, ti gledaš, skratka, ja, zgleda, ni zdaj nobenega sporočila, zato ker uživate skupaj. Ti uživaš na čovnu, počutiš se dobro, oni uživajo, ko plavajo na teh valovih, ki jih čovn povzroča zelo visoko in ste zelo, zelo povezani, tako da povezava je. In pač tudi to naredi. No? Igraj se, smej se, zato ker s tem se, to velja seveda za vse, s tem se odpiramo infuziji radosti in ljubezni. Polona, tebi še nisem, ne, sem misli. Polona, bomo videli. Evo jo. Aha. Polona, tebi pa je prišla karta, da je neka oseba, ki ti želi pomagati. Nekdo ti želi pomagati, tako da prva oseba, ki pride na misel, brez da bi zdaj ti ali pa pomisliš, ok, katero oseba mi želi pomagati, to je ta oseba. Nisi sama, še prihaja sporočilo, je oseba, ki ti želi pomagati. Torej, ta oseba ti lahko pomaga doseči tvoj želeni cilj. Lahko je neka nova oseba, mogoče je še ne poznaš, če ni nič prišlo, lahko pa je oseba, ki jo že poznaš, tako da bodi odprta do tega, da si dopustiš, da ti ljudje pomagajo. Močni ljudje vejo pomembnost delegiranja in dela v timu, in tudi ti se mogoče sedaj učiš te pomembne lekcije. Tako da prosi za pomoč, če čutiš, da jo potrebuješ, ni ti potrebno vsega narediti sami, samo da še vidim. Tako za prisotni, da še kar hočem vsakemu dati kako sporočilo. Ok. Tebe pa vidim, kako
si tudi na čolnu, ampak da jih hraniš. Samo to, da ti povem, pač, da to prihaja kot opozorilo, ne, da hraniš delfine, ampak to prihaja kot opozorilo, da to za njih ni dobro, da jih ti hraniš, zaradi tega, ker oni morajo znati sami poiskati svojo hrano. Drugače pridajo pa fehtajo, kot mi to rečemo, ne, in se ne potrudijo za to, da ohranijo to svojo naravno danost, ki je poiskati svojo hrano. Bodi z njimi, deluj kot tim, ne pa jim v bistvu prinašati hrane v usta. Nekaj v tem smislu verjetno bi znala povzeti globi pomen tega sporočila. Gremo naprej. Breda, zate, kar zletela je ven, Breda. Pri tebi pa se dogaja nekaj na področju zdravljenja ženske energije, tu sicer piše mother healing, zdravljenje mame. Ko se tvoja čustva do mame zdravijo, se tudi tvoje želje hitreje uresničujejo, ampak mother healing je lahko tudi zdravljenje ženske energije. Zakaj? Zakaj to prihaja? Zaradi tega, ker se trenutno to čutim, tvoja kreativnost ne more tako izraziti, kot bi se lahko. Torej, potrebno je po ženski strani nekaj pozdraviti. Če boš želela, če boš začutila, ti res svetujem mogoče kakšno svetovalno uro z menoj, pa pogledava to, če boš začutila, da je to sporočilo rezonira. Tvoje želje se seveda, ko to pozdraviš, tudi hitreje uresničujejo. Lahko pa so situacijo povezano s tem, s čimer se mogoče v tem trenutku ukvarjaš, pa si mogoče malo frustrirana zaradi tega, ali pa stvari se ne pomikajo tako hitro, ali pa imaš kako kreativno blokado, kakorkoli nimaš nekih idej, predaj to vesolju, angelu, delfino, poslušaj tudi meditacijo Radost delfini, ki je na mojih stranih brezplačno na voljo, kar ti bo pomagalo sprostiti to tudi zastano energijo, ki je v telesu. In pa daj vse, če bo prihajala mama, če bo prihajala ta tvoja ranjena ženskost, pa ženska energija v ospredje, predaj to vesolju, da transformira. Tako da s tem boš ustvarila prostor za to, da pridejo nove priložnosti, obilje in pa zdravilna energija v tvoje življenje. Da vidim, če še kaj. Ja, pravzaprav delfini želijo, da bi prišla v njihovo bližino, da bi se z njimi povezala zaradi tega, ker ti lahko pomagajo marsikatero blokado odstraniti. Tako da obvezno, Breda, če nimaš še moje meditacije, definitivno si jo naloži. Seveda si pa toplo vabljena tudi z nami na Havajski mastermind, kjer imamo v živo stik z njimi. Tako da ok, ampak stik za njimi lahko dosežeš tudi preko meditacije. Spet imamo enega Facebook userja, pravi prosim reading, pa še enega, tako da še enkrat vmes dam tole povezavo. Vsi, ki niste na to kliknili in želite reading, prosim kliknite na streamyard.com/facebook, in dopustite, da StreamYard pokaže vaše ime in potem prosim ponovno komentirajte, ker grem jaz zdaj kar naprej. Tu je še eno sporočilo, želim sporočilo, sam moram vedeti, komu berem prav. Viktorija, sporočilo zate. Ups, tale. Viktorija. Sam zanima me po spodaj, prosim, komentira, a si pred kako pomembno odločitvijo, ali ne veš, bi, ne bi, skratka. Prišlo je sporočilo zate, da tvoja intuicija je pravilna, tako da pojdi v akcijo in delfini so tudi s tabo. Vidim, da razen Marijana, no, ki je že imela stih z njimi, pa mogoče še kdo, če ste kje plavali z njimi, ampak vidim, da
ste zelo previdni v tej komunikaciji z njimi, kar je ok, mogoče, ker vas vidim vse na čovno. No? Skratka, oni so s tabo, Viktorija, in ti radostno tudi oni sporočajo, da da, da so s tabo vso pot in da se veselijo tega, te tvoje odločitve, da sporočilo je, intuicija je pravilna, tako da pojdi v akcijo. Tako da ta karta je samo potrditev tega, da je tvoj naslednji korak pravilen o tem, o čemer si razmišljala in da je tvoja intuicija pravilna. Tako da zaradi tega, ker to radost, ko mi začutimo, to pa je sporočilo za vse, ne, ker vem, da nas je veliko pred kakimi pomembnimi odločitvami, ne, ali pa naslednjimi koraki in potem zmeraj ti radostno sprejmaš nekaj odločitev, ampak ti koraki pa lahko, v bistvu to radost lahko zamegli strah, ki se nekje vseeno pojavi, ne, če gre za kakšne velike življenjske spremembe. Skratka, transformiraj strah, neguj radost v sebi. Spet imamo dva Facebook userja. Prosim, pojdite na streamyard.com. Bom še enkrat dala ta banner. streamyard.com/facebook in dopustite, da StreamYard pokaže vajno ime, zato da vam lahko preberem sporočilo. Gremo naprej, Darja. Lepo pozdravljena, Darja. Aha, tale želi priti. Darja, tudi ti si prejela karto alkimije, skratka vsega, česar se boš sedaj dotaknila, bo obrodilo sadove, pa ne samo sadove, ampak se bo spremenilo v zlato. Tako da ja, tvoja, si v energiji povečanega uspeha, takoj manifestiraš svoje misli in ideje, zato jih pazljivo izbiraj. Kaj pa tebi zaznamam, da daj v svoje polje energije. Delfini so s tabo, kažejo mi na sinhroniciteto, se pravi, neki dogodki se bojo pač zgodili takrat, ko se morajo zgoditi. Imaš to, to je pri tebi sedaj tudi ojačano, ampak dodaj mogoče malo več svetlobe in s tem malo več tudi notranje moči. In pa bodi hvaležna za to, da si prišla do tega stanja, ker to ni prišlo od zunaj, to si ti ustvarila z svojim delom na sebi. Okay? Sabina. Moram na katerem področju kje narediti zaključek? Prvi odgovor ne, Sabina. Prvi odgovor ne, zdaj bomo pa še... ti to veš. Ti moraš samo, kaj prihaja, nadaljevati svojo pot. Delfini ti ravno zdaj tako radostno, radostno sporočajo, tudi ti si na čovnu, nisi z njimi v vodi. Zanimivo. Ti radostno sporočajo, da se ne ukvarjaj z problemi toliko, kolikor se mogoče ti ukvarjaš, oziroma bolj kot to, vse probleme je treba zmeraj reševati. Ne? Ampak mogoče se preveč z njimi ukvarjamo. Oni ti pravijo, da se več igraj, da bolj radostne energije vnašaj v to, samo malo. Ja, več radosti vnašaj v stvari, v, mislim, te energije, tudi če je problem, ga probaj na frekvenciji radosti mogoče reševati, to je glavno sporočilo, ja. Ne preresno je imati nekih stvari, tudi če so resne, skratka kaže, da si preresna, no, to pravijo, pa še sporočilo karte. Dobila si karto, mislim, vse skupaj nekak se zlaga, empowerment, opolnomočenja, močnejša si, kot si misliš in tudi varno je, da si močna. Niti treba delati zaključkov, bodi močna, vse boš potegnila za sabo, oziroma tak bi rekla,
niti potrebno skrivati svoje moči. Ti si že močna, ampak jo hočeš nekako mogoče pritajiti, ker se bojiš, da boš tem mogoče koga prizadela. Tvoja notranja moč se želi izraziti, znala boš koristiti to svojo moč primerno, tako da nisi je sposobna zlorabiti. Tvoji pravi prijatelji in ljudje, ki te imajo resnično, resnično radi in te ljubijo, bodo veseli za to, da si vzela svojo moč nazaj. Tako da, to je sporočilo za te. Natalija. Aha, Natalija. Prosim za sporočilo na poslovnem področju. Medtem tisti, ki ste se komaj pridružili, malce te energije. Natalija, sporočilo za poslovno področje. Natalija, karta ti pravi, da se odloči. Ne? Odločiti se je potrebno. Če si kje zataknjena, če si neodločna, prisluhni svoji intuiciji in sprejmi odločitev. Ti si na čovnu, nisi bodi z delfini, pravijo, naj te ne bo strah skočiti v vodo in zaplavati z njimi, tako da v bistvu prenesenem pomenu skoči vodo in plavaj, si podprta, znaš plavati, no? Toliko govorijo, pa me zanima, če v resnici znaš plavati, ne? Danes je to kar nekako samo po sebi umevno, ampak mogoče kdo še ne zna plavati. Torej, sporočilo delfinov, samo malo iščem še to karto, je, da zaplavaj, da skoči vodo in plavaj z njimi. Predaj se tej svobodi, radosti in hitrosti, tega svobodnega gibanja, ko si v vodi v prenesenem pomenu in to je tudi, če sprašuješ glede poslovnega področja, pomembno sporočilo. Skratka, sporočilo pa je, česa si želiš, zaplavaj. Ne? To ne piše sicer v karti, ampak je povezano s sporočilom delfinom. Včasih pač življenje vesolje želi, da smo mi decision makeri, ne pa da čakamo, da nam bo ono kaj prineslo in to je ta trenutek. Skoči vodo, plavaj, ok? Ja, spet nekdo Facebook user, torej, če si Facebook user, če še nisi potrdil ali potrdila, prosim, potrdi v StreamYardu, bom še enkrat pokazala bannerček, pojdi na streamyard.com. Pojdi na streamyard.com/facebook in potrdi to, da lahko StreamYard pokaže tvoje ime in potem ponovno prosim komentiraj spodaj. Sonja, super sporočilo, ja, res sem pred odločitvami, hvala. Mariza, komentarček. Čakaj, kje sem zdaj, da mi je pa ušlo samo malo. Aha. Polona pravi, hvala tebi in delfinom za sporočilom, sem dobila odgovor. Točno vem, kaj pomeni, super, hvala Polona. Nove življenjske poti. Irena pravi sporočilo zelo na mestu, Alex, prosim za sporočilo, bom prišla do vseh, samo malo, ker vidim, da me je nekam odneslo, tako da grem zdaj gor. Aha, Natalija, Igor. Ja. Igor je naslednji. Igor, sporočilo zate. Neka oseba, ki ti želi pomagati, prihaja v tvoje življenje ali pa je že v tvojem življenju. Tako da tista oseba, ki ti je zdajle prišla na misel, je verjetno ta oseba. Če pa nič ne pride na misel, pa bo verjetno ta oseba kmalo prišla. Ja, malo čutim neke energije izgubljenosti,
kot da se giblješ po neki megli, pa pač ne vidiš ven iz te megle, morda ti ta oseba tukaj lahko pomaga. Lahko pa jo že zdaj samo za svojim namenom razpršiš, tako da se sedeš, tako da jaz vidim neki jogijski položaj, prikličeš svetlobo in prosiš za jasnost. Delfini so zelo oddaljeni še od tebe, zato ker si, kot da bi bil v drugem polju neke ali energije ali dimenzije. Skratka, bodi odprt za to, da ti neka oseba pomaga ali da se bolj prizemliš v to dimenzijo, da greš iz tiste dimenzije, v kateri trenutno si, ali pa da v bistvu da poveš tudi jasno, kaj so tvoje potrebe in prosiš tudi za pomoč pri tem. S pomočjo drugih si bolj kot sposoben, več kot sposoben manifestirati svoj božanski namen in tvoje srčne želje. Tako da to je sporočilo zate. Vesela bom komentarjev za vse, ki ste že dobili sporočilo, da vidimo, koliko so ta sporočila točna. Rada. Rada sporočilo zate. Rada, potrebuješ malo miru, malo časa zase. Opala. Malo miru, malo časa zase. Se pravi, sprosti se, bodi v miru, uživaj v samoti. Definitivno tudi zate je pomembno, da si narediš solno kopel, da si očistiš neko energijo, da si nastaviš svojo energijo, lahko si prižgeš tudi kakšno svečko, daš v to svečko svoj namen, medtem ko uživaš, recimo, če imaš kad v solni kopeli, če pa imaš možnost, pa pojdi v morje ali pa v ocean in uživaj pač v tej slani kopeli, ter daj namen, poveži se z delfini, tako in daj namen, da ti pomagajo pozdraviti, prihaja tvojo srčno čakro, ti pa plavaš z njimi, edino vidim te, kak hecno je to, ne, kak vidimo, vidim te v tej kapi za plavanje in plavaš takole, pa mi sam pove, kak ti plavaš, ali se potaplaš, ali plavaš tak, da imaš glavo zmeraj nad vodo, skratka, plavaš proti njim, pojdi k njim, ker oni že prihajajo, tvorijo okrog tebe kot neko mandalo, prihaja roža življenja in pa tisti, ki je obrnjen najbolj proti tebi, tako so okoli tebe postavljeni, tisti, ki je najbolj proti tebi obrnjen, pa zdravi tvojo srčno čakro. Tvoja kapa je pa rdeča, kar tudi ima nek simbol. Sam zelje ti pa ne vem povedati, kaj bi to bilo, bi morala globje pogledati. Skratka, delaj na svoji srčni čakri še, Rada. Prav? Mateja pravi, wow, najlepša hvala, hvala tudi tebi. Petra, karta za te. Glej, zdaj sta dve ven, kar padli sta, Petra, močna energija je. Nekaj si moraš še sama odpustiti, če mogoče kaj nisi naredila tako, kot bi želela, če karkoli pač to je. Mi smo včasih zelo strogi do sebe, pa se še vedno dajemo, to mi prihaja pri tebi, v manj, kot pa resnici si. Tako da spustimo to, simbolično sem vrgla karto, in pa pravo sporočilo, osvobodi se. Poglej tega delfinčka, osvobodi se. Poskuši različne stvari in izkušnje, kar je pač neka tudi pot tvoje osebne rasti. Če si razmišljala o tem, da bi kam šla, pojdi, če si razmišljala, da bi poskusila kaj novega, ali v poslu, ali v življenju, to mi še prihaja vmes, naredi to sedaj, osvobodi se, ker rutinsko življenje zate definitivno ni, ne? Včasih pač pademo v rutino, tam se počutimo dobro, varno, ampak ta karta ti pravi, da odplavaj ven iz svoje cone udobja.
Čas je za tveganje in raziskovanje novih poti, novih smeri razmišljanja, tudi služenja denarja ali pa novih načinov tega, kako biti v odnosu. Se pravi, zaveži se temu, da raziskuješ, tudi ti si na čolnu, nisi vodi z delfini, ampak oni so s tabo in imaš drugače kot prej, ko sem razlagala, ful vetra v laseh, čoln gre zelo hitro, delfini so stave, skratka, imaš to potencirano energijo, sam pojdi ven iz cone obdobja. Okay. Tina, karta zate, glede posla in spletne trgovine. Naj vas še vse povabim, seveda, k nakupu koledarja, ki je, seveda, če si želite, če vam bo prišel prav, ki je na voljo do 24. oktobra še po predprodajni ceni. Hkrati pa vas želim povabiti v spletno trgovino Tine. Tina, daj podeli link na tvojo trgovinico, ima čudovite stvari, olje, palo, santo, še druge stvari, skratka. Danes je delila z mano link in vabljeni tudi tja. Sporočilo, ja, počakaj, ne iče v akcijo. Tu bi ti svetovala, preden daš, v, to gre za, glede posla, ne iti v akcijo, še počakaj res mogoče, ne vem, kdaj gre Merkur iz retrogradne, počakaj še, meni prihaja nekje do konca meseca, pa mogoče v zadnjem tednu pred začetkom novembra pojdi res v akcijo, pa naj bo to masovna akcija. Naj ne bo samo en post, ampak naj bo jo Facebook live, naj bo jo sporočila pisma tvojim strankam, naj bo, ne vem, mogoče kak, ali webinar, ali karkoli, Facebook oglasi. Skratka, to ne bo potem masovna akcija, sedaj pa ne še, je sporočilo, da vidim, kaj ti še pravijo. Ampak to ne pomeni, da ne deliš linka zdaj tukaj, ki ga bom potem pokazala spodaj, ga podeli, prosim. Tudi ti jim nekaj hočeš dajati delfinčkom kot neke sladkorčke, prihajajo k tebi, mogoče to povezano, če daješ svojemu konju Rio, to tudi kake sladkorčke, skratka, pri delfinih se pač to ne dela, zaradi tega, ker, tako kot sem že prej povedala, oni živijo v svojem naravnem okolju in oni morajo sami si znati poiskati svojo hrano, tako jih le programiramo na neko poslušnost. Poslušnost mi prihaja, sporočajo in poglej mogoče v svojem življenju, kje ti mogoče koga programiraš na poslušnost ali kjer si ti programirana na poslušnost. To je bistvo tega sporočila. Upam, da boš znala si to razložiti in povzeti. Torej, spet je en Facebook user. Če si Facebook user, prosim, pojdi, bom sem še enkrat pokazala, na streamyard.com/Facebook in dovoli StreamYardu, da pokaže tvoje ime, drugače ti ne morem narediti readinga. Alex, prosim za sporočilo. Hvala. Še nisem. Ok. Sporočilo za Alex. Odpusti si. Pač treba je delati na odpuščanju sebi. Jaz čutim pogled navzdol, ali je to sram, ali je to žalost, neko žalost čutim, no, tako da spusti staro krivdo, krivdo nujno, Alex, spuščaj in se spomni, da si popolna podoba stvarnika ali otrok stvarnika, ki želi, da si srečna, da si vesela, da si radostna. Tako da jaz bi ti svetovala, da narediš meditacijo Radost delfini, ki je brezplačno na voljo na mojih straneh in delaš na tem, da spuščaš žalost, da spuščaš sram. To čutim pri tebi, da je zate sedaj najpomembneje. Aha, Irena,
Spet je nekdo, Facebook user, Facebook user. Vsi Facebook useri, upam, da ste videli. Tina Or, sam da vidim, Darja. Darja pravi hvala. Magda. Magda, ti si pa dobila tudi čudovito karto sinhronicitete. Tvoje molitve, tvoja vprašanja so odgovorjena in bodo odgovorjena v takih, taka sinhroniciteta, taki dogodki se ti bodo dogajali. Vse, kar je potrebno, je, da jih opaziš. Kako jih boš lahko opazila, je to, da si prisotna v danem trenutku. Sam da vidim. Ko smo mi zelo prisotni v danem trenutku, smo, da nismo z mislimi v preteklosti ali v prihodnosti, lažje opazimo to sinhroniciteto, ki se dogaja. Kako jo privlačiš? Naključna srečanja, informacije, ki naključno pridajo do tebe in pa druge, recimo temu naključne stvari, vemo, da ni naključi, ampak da je vse odgovor vesolja, mogoče na naše molitve. Se pravi, bodi pozorna na sinhroniciteto v tvojem življenju, bolj ko boš to opazala, več te čarobnosti se ti bo tudi dogajalo, zapiši si jo, piši si tudi te dogodke, ki so kot sinhroniciteta v tvojem življenju, kaj ti dogodki niso naključje, samo da vidim, kaj je še, če delfini še kaj sporočajo. Neko zdravljenje, neke pač mogoče pretekle energije čutim, da je še potrebno. Tako da tudi na tem še delaj, če boš potrebovala, seveda ti lahko tudi jaz na kakem individualnem srečanju, pri tem pomagam, lahko pa, da to že tudi počneš. Tako da mislim, da se bo tudi v tej smeri nekaj ti začelo odvijati. Sabina pravi hvala, Natalija hvala, Alenka prosi za sporočilo. Da vidimo. Alenka, kaj pa tebi pravijo? Aha, Simona, ne vem, kako sem te spregledala, tudi za te bom. Alenka, potem pa Simona. Alenka, tudi ti rabiš nekaj časa zase. Zelo pomembno je, če že dolgo nisi, da si pripraviš kako solno kopel, zato da očistiš svojo energijo in da jo lahko zapolniš z stvarmi, ki si jih pravzaprav nekak želiš, neko hrepenenje je, ampak tvoj pogled je nekak zazrt preveč, mogoče v hrepeneče, v prihodnost. Vzemi si ta trenutek samo zase. Privošči si, tebi prihaja prav slano kopel, ni potrebno jih plavati v slano morje. Privošči si slano kopel, če le lahko, če pa nimaš kadi, pa si privošči mogoče slan tuš, malo daljše tuširanje, pa se namaži z soljo. Skratka, prižgi si svečko, privošči si slano kopel in v to svečko daj to svoje hrepenenje oziroma ta dolgoročen pogled, daj v svečko in pa prikliči vse svoje angele, vodnike, lahko tudi delfine, zato energijo radosti, energijo manifestacije, da ti odprejo pot za to, da pridajo ljudje na pot, da pridajo ideje, da pridajo vsi pogoji, ki morajo biti izpolnjeni, da se to hrepenenje tudi uresniči. Sproščeno plavaj, no? Sproščeno plavaj, tako te vidim, zdaj z delfini tudi plavaš zelo sproščeno, tako da to sproščenost imaš, ta pogum tudi imaš, je pa mogoče, zato ker mi prihaja pri tebi tudi morska deklica,
potrebno pogledati globje v svojo dušo. No? Pač mogoče kake stvari, po čem mogoče tvoja duša hrepeni ali pa kaj še morda temnejšega iz tvoje zgodovine, kar je potrebno osvetliti, pripeljati na plan. Tako da tudi tebi no, svetujem, če boš rabila kako svetovalno uro, če boš začutila ali pa kakorkoli, da naredimo. Aha. Petra pravi, zadela si me vnulo, res je čas, da začnem verjeti vase in ja, ideje se kar pojavljajo. Tako da bo treba kaj probati. Čudovito me veseli, da si prišla, da si si vzela čas. Petra, Simona, sporočilo zate. Prijateljstvo, Simona, tudi ti si zame nekaj časa vseh obveznosti. Me sem zanima, če si, ker imam občutek, da imaš kar nekaj obveznosti, to ono tretjo, skratka, pusti se, zami si dan za sproščeno igro, druženje, brez tega, da je kaj potrebno, pak ti so, veš, ko se dobiš s prijatelji, ko si lahko sproščen, ko nimaš nobenih skrbi, ko da se svet ostavo, jutri te nič ne čaka, čez dve uri te nič ne čaka, v tem smislu to sproščeno druženje, da vem, če še tukaj pridem. Včasih je treba stopiti stran iz pač svojih teh obveznosti, pa se spomniti tega, kako je, ko samo si in ko ti nič ni potrebno. Ne? Tvoje molitve se, ali pa tvoje priprošnje se uresničujejo, tako da ostani pozitivna, a ne, pardon, friendship, jaz sem ti pa have faith. Brala, ampak očitno je tudi to, mogoče je preveč skrbi trenutno, ampak bodi pozitivna, stvari se bojo uresničevale, sam ne jih za svojimi mislimi, če preveč misliš, na katere stvari mi to kontroliramo, potem stvari in se celo počasne ali pa sploh ne uresničujejo. Čeprav imaš veliko obveznosti, je pomembno, da si vzameš čas za igro. Ni pomembno, da to nekdo, ki ga že dolgo poznaš, morda boš začutila z nekom, ki ga kratek čas poznaš, da lahko pač z njim kaj podeliš, se poigraš v narekovaji, skratka sproščeno uživaš v družbi. In pa igra stimulira kreativnost, za katero prihaja, da je malo več vnesi v svoje življenje. Delfini te sedaj dajajo... Ko spreminja malo obliko, pa leti gor dol, ti si noter, kot nek stožec oziroma ta vrtavka, taka oblika je. Krok je, polje pa piramida gor, pa dol noter te dajejo. Zakaj pa to? Skratka, in to se vrti, malo se igrajo s tabo, ampak s tem ni nič narobe, pravijo. Želijo ti samo pokazati, kako svoboden si, ko se v varnem prostoru v bistvu samo igraš ali vrtiš. Kaj ti pa jaz svetujem, da dejansko, ne vem, če si kdaj to probala, zgleda, da to oni tudi želijo, da se vrtiš, to je eno od tibetanskih vaj, ampak ti se vrti v eno in v drugo smer, da je to dobro za pretok energije po tvojem telesu, za tvoje čakre. Tako da vrtenje, nekaj v zvezi z vrtenjem tudi. Alenka. Alenka, tebi sem že, ne? Ja, oprosti. Ok. Eno sporočilo za vsakega. Še enkrat vam ta filmček zavrtela in dala spodaj. Tisti, ki še niste dobili odgovora, prosim zapišite. Kliknite na streamyard.com/facebook in dajte StreamYardu dovoljenje, da pokaže vaše ime v komentarjih, ker drugače vam ne morem narediti readinga. Aha, Simona pravi, res je hvaležna, prav vse drži, čudovito.
čudovito. Glejte, vsi, ki ste začutili, pa sej najbrž pa si večina to, da je, da to drži, ne, kar ste prejeli. Držite se teh sporočil, naredite te korake, ker to je tisto, kar vas bo popeljalo hitro nad vse težave, vse te gobe, vse skrbi tega sveta in boste videli, kako boste s to novo energijo ustvarili za tem, kar že zdaj znate, ampak bo nova energija veliko lepši svet, posel in odnose. In to je to tudi, kar pravzaprav prinašajo delfini. Ne? To je ta energija in ta preboj v ta čudovit, lep svet. Ne? In tale koledar, katerega rojstvo danes praznujemo, prinaša to vibracijo, to energijo in že samo, če ga imate ob sebi na mizi, če mu posvečate pozornost, tako da si vpisujete pač stvari, ki jih boste čez mesec počeli, če si zadaj tam, kjer so skrible, kjer lahko pišete, če čkate, vpisujete stvari, boste to energijo radosti lažje držali tudi za naprej. Aha, Magda pravi, aha, Mojca, ok, Mojca, tebe nisem videla, ojla, a lahko še meni karto za nove življenjske poti. Ok. Tebe tudi vidim na tonu, ampak bolj v stilu tega, to se zdaj ne hecam, to res vidim. To, ko je bilo v Titaniku, ko ona tak stoji, kot boginja stojiš, veter ti plapola po teh tvojih dolgih laseh in začenja se res mogoče novo življenje, to je ta energija, pa da vidimo. Nekaj je še potrebno pozdraviti po ženski strani, zato da bo ta nova energija lahko stopila v tvoje življenje. Kaj je potrebno pozdraviti? Se pravi, ko se tvoja čustva v zvezi s tvojo mamo zdravijo, ampak ni nujno, da je mama, lahko so tvoje prednice, lahko si ti sama, pa tvoje sedanje življenje, lahko pa je pač ženska energija, se tvoje želje hitreje uresničujejo, da vidim, kaj še takega tukaj pomembnega. Spusti nekaj, neke izzive, ki še mogoče ostajajo, mogoče še par procentov tega, kar je treba spustiti, povezani s tvojo mamo ali energijo tvojih prednic. Že zdaj, ko to berem, daj vso to situacijo nebesom stvarniku, v vedenju, da je vse v rokah neskončnega duha in naj oni to že enkrat naredijo, zato da boš ti lahko šla po tej življenjski poti, ki je že v tebi, ki se že kristalizira, za katero že veš, da je, pa še mogoče ni zdaj tukaj, ne, da se bo zmanifestirala. Tako da ne se ukvarjati s tem, kako se bo zdaj to zacelilo, kako bojo se stvari spuščale, transformirale in prihajale tvoje življenje, ti samo spuščaj, ne? Ker se lahko stvari rešujejo na nepričakovane načine. Ne? S tem, ko nekaj pričakuješ, pa tudi kontroliraš in zaviraš samo manifestacijo. In točno to piše, ne? Nižje energije, ki so povezane z tvojo mamo, lahko s tvojimi prednicami, s tvojimi prejšnjimi življenji, skratka žensko energijo, lahko vplivajo, se lahko, v bistvu lahko motijo tvoj življenjski namen. Tako da spuščaj, prižgi si danes svečko, naj zgori in spuščaj vse, kar je treba spuščati v to svečko, povezano z tvojo žensko linijo. Tako, notranje delo je potrebno še opraviti pa čiščenje, zato da se bo tvoj življenjski namen lahko zmanifestiral. Sam da vidim, kaj še je. Ti si na zelo veliki ladji. Mislim, ne tisti križarki, ampak te malo manjši. No?
in si tako svobodna in pluješ novim obzorjem naproti. Skratka, pluješ, ampak daj še počisti to žensko energijo. Upam, da si dobila odgovor, Mojca. Alenka. Medtem, ko bom zdaj Alenki prebrala vsem, ki ste se morda sedaj priklopili, pa niste potrdili streamyard.com/facebook, pojdite sem, kliknite na link, potrdite to, da lahko StreamYard pokaže vaše ime, drugače vam ne morem prebrati sporočila. Sedaj pa berem Alenki. Aha, lepo po vrsti, čas za igro. Tudi ti si prejela karto, Alenka, čas za igro. Delfini vedo, kako pomembno je, da si vzameš čas za igro, kaj ti ta radost igre ravno pripelje čudeže v tvoje življenje. Tako da opusti skrbi, čas za igro si vzame, ampak sproščeno, ne da misliš na obveznosti, ne da misliš na svoje izzive. Preveč si delala in si mogoče zgubila ta svoj originalni fokus. Naprej greš bolj iz navade, kot pa iz jasne smeri. Delfini ti pravijo, da se zaustavi in usmeri svojo pozornost skozi ta mir in nekompetitivno igro. Se pravi, vsaka igra bo v bistvu malo prekinila tvojo rutino in ti dopustila ponovno, da se stopi ta perspektiva glede tega, kaj ti je pomembno, kaj pa ti ni več pomembno. S tem namenom pojdi v ta mir. Ampak na igriv način, pravijo delfini. Zato, ker igra je ta magična oblika meditacije, ki odpira tvojo srčno čakro in dopušča tvojemu kreativnemu duhu, da se poveže oziroma da skozi prije ta božanska modrost. Tako da ekstra oksigen, se pravi dodaten kisik, če se boš zunaj na svežem zraku igrala, pa bo to te nove ideje še bolj pospešil, tako da zame si še malo časa za to, sem da vidim, če še delfini kaj pravijo. Ej, oni pa ti pravijo, naveži stik z nami, ker bojo nove ideje začele zelo hitro kaplat, nekak se tvoja glava združuje z njihovo, vidim v prizoru, vendar pa gre v bistvu bolj za to, da se tvoja zavest združuje z zavestjo enosti in nove ideje bojo začele prihajati, tako da tudi tebi, Alenka, svetujem, mogoče, da se povežeš z njimi lahko, ali pa da pač povabiš v svoj namen ali pa to sproščeno igro tudi delfine, ne prisiliti stvari, se bojo začele kar same pojavljati, ko boš v tem skupnem polju zavesti tudi za delfini. Upam, da si dobila odgovor. Sem da vidim, če sem koga spustila. Mojca. Super, ja, čudovito, Mojca. Še vsi, ki ste kot Facebook useri tukaj noter, prosim, pojdite na streamyard.com/facebook in dopustite StreamYardu, da pokaže vaše ime v komentarjih, kajti sicer vam ne morem prebrati. Aha, Mateja. Še malo, še tisti, ki ste tule, še malo delfino, da se lažje povežemo, da začutimo ta mir, to visoko stopnjo tu počivajo, radosti, ki jo, a te v bistvu res brezpogojne ljubezni, ki jo širijo.
Mojca pravi, aha, vrhunska se že vidim in čutim veter v laseh, super. Mateja, sporočilo za te. Mateja, tebi pa delfini pravijo, da izvajajo jutranje afirmacije. Tako da zjutraj, preden, jaz bi ti svetovala, da še preden ostaneš iz postelje, da imaš samo kreativne misli, lahko, če je potrebno za začetek, si napišeš afirmacije, jutranje, ki potem pač vzameš listek v roke in jih prebereš z neko tako notranjo močjo, z radostjo, z navdihom, zato da še dodaš to energijo. In s tem boš odprla vrata manifestacije. Jutro, zdaj eni so večerni ljudje, eni smo jutranji ljudje, ampak v vsakem primeru je jutro, preden mi gremo v dan, še nismo čisto prebojeni, najbolj potenten čas, da si ustvarimo dan tak, kot si ga želimo. In to zate, Mateja, še posebej velja, tu se skriva tvoja moč. Tako da zemi si te prve 4 minute za to, da blagoslavljaš vse, ki bodo prišli na tvojo pot in da si rečeš, ok, danes bom imela samo vrhunsko kreativne misli na vibraciji radosti in ukažeš v bistvu svojim možganom, da ti projicirajo ali pa skozi spuščajo samo takšne misli. Tako da to je zate zelo pomembno, da vidim, kaj še pravi karta takega pomembnega. Tako isto piše, preden greš, vstaneš iz postelje, misli samo o tem, kaj si želiš, pa jaz ti svetujem, da na tak način, kot sem povedala, naj te ne skrbi, ne sprašuj se zjutraj o tem, kako bom to. Pošli blagoslove naprej v situacije. Kako bo prišlo, odgovor na to, kako bo prišlo, ko boš v situaciji, ok? Pa pojdi v dan tako, kot da se je vse to, kar si se namenila narediti, že uresničilo. Samo da vidim, če še kaj takega. Ja, tudi tebi, delfini, rišel v oceanu tak vrtinec. Mene spominja in prihaja sporočilo, da so to čakre. Mogoče celo prva čakra. Sicer v morju, če je vrtinec, ne, če greš, te tudi lahko not potegne, ampak pri tebi nekak želijo pokazati, ali vrtinec, ki ga ustvariš skozi to, da zjutraj se nameniš, zgleda, da si zelo močna miselno, da zjutraj ustvariš ta vortex uresničevanja za svojimi mislimi, dele pa tudi, mislim, da je to bolj kot to, da je čakra, čeprav je vrtinec oblike take, ampak je večji, zato zjutraj ustvari vortex uresničevanja, ki se čez cel dan vrti. Upam, no, da je dovolj jasno tole sporočilo. Samo da vidim. Ok, nekdo je še tukaj, samo še enkrat, pa bi prosila, da ponovno komentiraš, upiši, mislim, klikni na streamyard.com/facebook, dopusti StreamYardu, da pokaže tvoje ime v komentarjih, da ti lahko dejansko dam sporočilo. Pa prosim, ponovno komentiraj, ker če bo se kje vmes pokazalo, lahko pač te zgubim. Aha, Alenka pravi, hvala, strinjam se, potrebujem navdih in igro. Ja. Mojca predaja izzivom na valu uživanja življenja, tako. To ne pomeni, da nismo resni, da nismo odgovorni, ne? Sekundico še počakam. Če ne pa, res izjemna hvala za vašo energijo, za to, da smo skupaj, tisti, ki ste se kasneje pridružili, poslušajte posnetek, naredite to vajo, ko smo skupaj to agape, to ljubezen skupaj z delfini širili po vsem svetu.
In pa seveda upam, da vas bodo delfini navdihnili, da jih boste imeli celo leto pri sebi to vibracijo radosti in ljubezni s temle koledarjem. In pa s koledarjem pride še meditacija šeste dimenzije Blu-ray, za katero že dobivam feedbacke in pravijo, da je čudovita. Tukaj pač v legendi koledarja tudi piše, kako lahko do meditacije potem dostopate, ko prejmete svoj koledar. Aha, Erika, lepo pozdravljena. Samo še tebi. Ok, še Eriki sporočilo. A ja, veliko sporočil velja tudi za me. Hvala, delfini. Ok, torej ne želiš sporočila, prav. Korak je naprej, nekdo napisal, Suzana še. Hvala, Sabina. Hvala, Sabina, tudi ti si čudovita. Pa upam, da se vidimo naslednji petek. Suzana, še tebi. Sporočilo. Potem pa zaključimo. Suzana, tudi ti, nekaj bo potrebno narediti na zdravljenju svoje ženske energije. Mogoče pri tebi še bolj pomembno to, da narediš nekaj na zdravljenju ali odnosa z mamo, nekaj je še nepozdravljenja. Pri tebi direktno pravi, da je nekaj nepozdravljenega še od mame. Tako da je pa definitivno treba delati tudi na ženski energiji. Da vidim, kaj tukaj še piše. Spusti neke stvari, ki so še povezane z mamo. Predaj vso situacijo, če imaš kaj z mamo, predaj vso situacijo tvojim pomočnikom, angelom, vesolju, naj vse transformirajo, vseh smerih časa in prostora. In to dela tako dolgo, dokler ne boš čutila, da se je ta odnos ali pa tvoja občutenja v zvezi z odnosom do mame spremenil. Prihaja še sporočilo, da bi bilo nujno treba iti pogledati žensko linijo za nazaj, ker so neke blokade še, zdaj, če pravilno čutim, tam nekje v tretjem kolenu in tam bi se bilo potrebno zaostaviti. Tako da, Suzana, tudi ti, če boš imela še, če bo želela, se lahko dobiva na kaki individualni uri, pa to pogledava, da vidim, kaj ti pravijo še delfini. Tako nežno, nežno vibracijo oddajajo. Veš, tako ljubečo, materinsko vibracijo oddajajo in ti pravijo, vse bo v redu, tako to lažbo ti dajo kot otroko, vse bo v redu, ko boš radost zamenjala z žalostjo. Tako da ne vem, Suzana, a ti to kaj rezonira, prosim, komentiraj, pol sem, da vidim, koliko so ta sporočila točna zate. Vse bo v redu, ko boš radost, ko boš ne radost zamenjala z žalostjo, ampak žalost zamenjala z radostjo oziroma bolj prihaja z radostjo pozdravila žalost. To ne pomeni, da si umetno srečna, vesela in tako naprej, ampak da skozi to radost zdraviš vse te zgleda, da na ženski liniji neko to žalost potrebno pozdraviti. Mogoče ni niti tvoja, pa je od tvoje mame, od tvoje babice ali od tvoje prababice. Tako da na tem ti svetujem, da delaš. Ana, sam še dam, nekdo je še napisal, ne vem, si bila ti, Ana, ali ne. Skratka, tisti, ki še niste kliknili na streamyard.com/facebook, kliknite in dajte dovoljenje StreamYardu, da pokaže v komentarjih vaše ime, drugače ne morem vam readinga narediti. Aha, Suzana pravi, rezonirajo. Čudovito. Ana, veselim še zate. Pa še delfinčke ti bom klopla, Ana.
se malce še povežemo z njimi. Ana. Sramežljivo karta prihaja ven, Ana. Dobila si pa soulmate relationship. Lahko je z osebo, lahko pa mi tudi prihaja je sama s seboj. Tu piše, da se nova romanca, ki ima neke duhovne, kot ti temelji na duhovnih temeljih, je tukaj sedaj zate. Lahko je to tudi odnos sama s seboj ali pa končno, to mi prihaja nove vrstice, mi ti povem, končno z svojo dušo tudi, ne? Lahko pa je tudi dejansko. Aha, tvoja želja potem, da si v čudovitem ljubezenskem odnosu se manifestirala in sedaj je ta karta vodstvo, da jo bodi si kreiraj, bodi si pa ohranja to situacijo sedaj. Ta odnos ima globoke duhovne korenine, s tem, da sta oba partnera imata vero in tako pravo pač to vero, duhovnost ali kaj, skratka, in pa skupna prepričanja, delita te spiritualne koncepte in sta odprtih misli glede tega, ko se je potrebno učiti nečesa novega in potem to implementirati. Resnično prihajam in skozi med vrsticami, da je to lahko odnos med teboj in tvojo dušo in to, kar se ti bo zdelo, da naravno prihaja, to je tisto pravo. Ne moreš tega prisiliti, da se zgodi, s tem boš samo zavirala rezultate, je pa zelo pomembno zate, da v tem procesu uživaš, da vidim, kaj pravijo še delfini. Ne vem, če to rezonira kaj, Ana, s tabo, ampak to je tako nežno sporočilo je zate od delfino. Nekaj na pleksusu se dogaja pri tebi, nekaj ti odstranjujejo, kot da bi bile neke smeti, veš, pa neki ostanki tam iz pleksusa. Tako da tu bi ti svetovala, da mogoče posvetiš malo več pozornosti pleksusu, pogledaš, če so tu še kaki vzorci, in to prečistiš in pa še spodnji dve čakri, potem spolno in temeljno čakro je potrebno normirati. No? Ampak nekaj ti delajo delfini na pleksusu, tako da zdaj ti svetujem, ker še ni dokončano, da enostavno sediš in pustiš, da se ta proces konča, se boš začutila, ko se bo končal, veš? Ok. Ana, si mogoče dobila odgovor. Samo da vidim še komentarje. Aha, Mateja, hvala, že začela nekako s hvaležnostjo zjutraj, preden vstanem. Mateja, mogoče samo komentar, res imam veliko izkušenj tudi z tega. Zjutraj, pa to probajte, no, mogoče še to. Zjutraj, ko vstanete, to je res poročilo za vse. Hvaležnost prihranite za zvečer, ko preden greste spat, se sprehodite čez dan in bodite hvaležni za vse stvari, ki so se zgodile. Tak res hvaležnost. Morda je bila kakšna težka situacija, pa ste se kaj novega naučili. Morda ne vem, kaj se meni zadnjič zgodilo. V Ljubljani smo bili, hčerka je imela premiero, kar igra v predstavi in smo parkirali tam na kongresnem trgu spodaj v garaži in potem sem ja šla z listkom plačati parkirnino v garažo in nisem imela gotovine. Ne? Potem pa gledam tam, sem bila res ko ena zmeda. No? Ljudje so mimo hodili, vam potegnem kartico, tam prislonim,
ne da bi prav prebrala, pisalo je Mastercard, jaz sem imela vizo, meni se zdelo, da to je vse isto, nič ne dela, ne morem plačati, bilo je pa 4,5 € za plačati, pa nisem imela denarja v denarnici, ljudje hodijo mimo, jih sprašujem, a vi veste morda, kako to plačam zdaj s kartico, ful prijazni, ful so mi hoteli pomagati, dokler ni prišel en mlad fant s punco, zelo mlad, in je vprašal, imate kakšne težave, pa sem rekla, ja, ne vem, kje dam kartico, ali dam noter, kaj, in potem pogledam, sem rekla, joj, vidim, da imajo samo Diners pa Mastercard, mislim, da imajo, jaz pa nisem imela Mastercarda, pa ne Dinersa. In je brez neke kolobocije pripravil 4,5 € mi dal v roko in šel, recimo. To so pol ti tudi sinhroniciteta, dogodki. In potem sem jaz rekla, joj, dajte mi vsaj svojo telefonsko, da vam ta denar vrnem, ali kaj je kar šel. In sem bila tako hvaležna, recimo za take stvari, bodi hvaležna, ko greš čez dan, ker 4,5 € tudi ni kar tako, ne, da ti nekdo da. Tako da res sem bila hvaležna še posebej za ta dogodek, ga blagoslavljala potem zvečer in tako naprej. Zjutraj pa raje, ker res je naša moč zjutraj še zelo, zelo potencirana, pa blagoslavlja, pa zelo namensko ustvarja svoje misli. Zjutraj ni potrebno biti hvaležen za nekaj. Ne? Lahko mi smo, ne me za eno robe razumeti, če začutiš hvaležnost za to, da bo sestanek potekal tako, kot si ti želiš, delaj s to hvaležnostjo. Ampak ne pozabi tudi blagoslavljati situaciji naprej in normirati njihovega delovanja v nekem smislu, se pravi, da se odvijajo v najvišje dobro vseh. Tako da to no, sem sam želela podeliti, pa sama poglej potem, kako ti to funkcionira v življenju. Tako da, drage, dragi strastni ustvarjalci in ustvarjalke, jaz se vam izjemno zahvaljujem za vašo energijo, zato, da ste bili danes tukaj, tole sporočilo delfinov bom še posebej najbrž kdaj podelila, zaradi tega, ker se mi zdi izjemno pomembno, razmišljam, da ga posnamem in ga dam tudi na stran koledarja, tako da uživajte v radosti, dvigujte vibracijo na radost, tu se dogaja vso zdravljenje in manifestacija, ki jih pravzaprav potrebujemo. Želim vam lep večer še naprej. In se vidimo prihodnjič.